Ja, zgleda, da varnostniki podjetja Luke Koper za našega direktorja niso več dobrodošli, zato ker zdaj so prišli neki novi varnostniki, malo lepše grajeni, s pištolami, po pravi bodyguardi, ne, ki so nas spremljali tudi skozi pogajanja gor. Ne. Se pravi, so bili zastraženi v naši upravi, ko sem bil na pogajanjih. Vidi ste jih na tisti strani dol? Ne. To so naši. Tisti, ki so v kakih hlačah, so njihovi, naši so temnoplavi. In ker direktor varnostne službe zgleda ni bil dovolj agresiven, ni dovolj agresivno nastopil do stavkajočih IPS-ov, se pravi teh delovcev privatnikov, zgleda je dobil nezaupnico in da ga hočejo pač razrešiti. Nekaj se tako govori, na tiho, nisem jaz nič rekel direktno, ker nisem 100% prepričan. Ampak glede na to, da sem videl tudi v hotelu, imajo nastanjenih in jih 30 teh bikov, ne? Lepih, tašnih, močnih, ne pravih, on je pačal. Verjetno pričakujejo, da bo tukaj prišlo do kakšnega spontanega upora, ker se do zdaj sploh še ni zgodilo. Delavci so tukaj lepo mirno stavkali, dobro, vsako toliko so izžvižgali koga, ko je šel mimo, to smo itak že videli, niso pa nobenega pocukali za rokav, ga udarili ali kakorkoli napadli, ne? In se mi zdi, da je neprimerno eno tašno veliko silo vleč na te uboge ljudi, ki štrajkajo za svoj kruh in se borijo za svoje pravice, da bi imeli isto, kot ima en normalen človek v vsaki normalni državi. Govorimo o ljudeh, ki imajo zelo nizek standard, govorimo o ljudeh, ki nimajo nobenih pravic, zakonodaja jih ne ščiti, delovno pravo jih ne ščiti, nobenega ne briga nič v tej državi za njih. Poglejte, tukaj so prepuščeni sami sebi na milost in na minost. In to bojo želeli dobriti racionalno. Dajmo jedan aplauz!